Za mene je fajn, da imam dosti prostega časa in všeč mi je, da imam veliko interesnih dejavnosti. Zbral sem si samo eno. Rokomet imam 3-krat na teden. Čebelarski krožek, košarka, imam 5 obšolskih dejavnosti. Badminton. Plavanje. Treniram že 6 let. Nobena druga dejavnost mi ni bila tako zelo všeč. Nogomet. Gorniški krožek. Opera. Jezikamo v gozdu. Razmišljal sem tako za prihodnost, da bom lažje izbiral srednjo šolo ali gimnazijo. Da dobim nove prijateljice in da se lahko z njimi družim. Je fajn, ker se pogovarjamo. Mi ni nikoli prijelo, da bi nehala trenirati, ker sem zelo dobra v tem. Najbolj mi je pa všeč, ker imam čebele tudi doma. In skauti. A jih imaš tako, da si to tako zapomnil? Ja, v bistvu. Pač po dnevih moram iti.